Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. V demokraciji je tako, da če ljudstvo ni zadovoljno, zameni oblast in obratno. Se pravi, po vašem mnenju je rešitev, so morda predčasne volitve iz te situacije? No, predčasne volitve bi bile tudi najboljši protikrizni ukrep v vseh državah, kjer zaupanje v vlado pade pod 25% in v Sloveniji je to že nekaj mesecev ali pa že kar celo leto tako, bi razpisali predčasne volitve. Predsednik vlade Janez Janša je že pred 8 leti postavil standarde, kdaj se razpiše predčasne volitve. Mimogrede, po zadnji anketi Vox Populi vlado podpira 26% anketiranih. Vi pa gledate 135. oddajo 4. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentarji še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali somrak pravne države. Je Slovenija za navadne smrtnike sploh še pravna država? Je Slovenija še pravna država ali nas bodo zabrisali iz Evropske unije, bomo vprašali naša posebna gosta. Docent dr. Blaža Kovačiča Mlinarja in Vladimirja Biliča. Toplo pozdravljena. Vlado, če lahko midva začneva, ti si se zelo ostro, se mi zdi, odzval na družbenih omrežjih na to zadnjo odločbo Ustavnega sodišča v zvezi z neustavnostjo vladnih odlokov glede policijske ure, prepovedi zbiranja in prehajanja občinskih mej. Kaj te je bolj zmotilo? Zdaj vsebina te ustavne odločbe ali čas odločitve? Bolj to drugo, vse tudi v bistvu to, kar sem izpostavil, kar sem pravzaprav zapisal, sem bil kritičen glede timinga, glede časa, kdaj je Ustavno sodišče o tem odločalo, torej potem, ko so ukrepi večinoma že bili, torej niso bili več v veljavi, in ne pa takrat, ko pravzaprav je bilo to dejansko aktualno. Zdaj nekako pridemo v situacijo, da nas Ustavno sodišče bolj ko ne samo informira za nazaj, da so bili ukrepi protiustavni. Zdaj, ukvarjati se tu z nekimi globami za nazaj z vidika cele situacije popolnoma banalno, zato ker mi imamo opravka s tem, da je potencialno vsem prebivalcem Slovenije z nekim ukrepom oblasti, z nekim aktom, da so bile kršene človekove pravice, da je bilo zatečeno stanje protiustavno. Torej, absolutno vsakemu rezidentu do zadnjega in s tem v zvezi Ustavno sodišče ni odločalo, ko je bilo to potrebno in aktualno. Zdaj, Blaž, če se potrudimo prebrati to odločbo, sploh mi pravni laiki, so neke stvari noter, ki jih težko ali pa sploh ne razumemo. Naprimer, če nam lahko razložiš gledalkam in gledalcem, pa tudi meni v končni fazi, ko je zdaj zakon je protiustaven, ampak velja, recimo, če tu začnemo. Ja, tudi meni to ni čisto jasno, tako da verjamem, da tudi, bi rekel, drugim državljanom in državljankam ni, ker dejansko ne poznam takšne odločitve Ustavnega sodišča, ker mislim, na podlagi te odločitve seveda se bo ta zakon še vedno uporabljal, tudi ti odloki, ki predpisujejo razne omejitvene ukrepe, so veljavni, tudi kazni potem na podlagi teh odlokov. Če bi bil pa jaz, bi rekel, stranka v teh postopkih, bi se pa seveda gladko skliceval na to odločbo, na to, da je pač zakon v nasprotju z ustavo, kako lahko zakon v nasprotju z ustavo pa mi veljavno se izreče kazen oziroma globa. Tako da to bo še zanimivo gledati, kaj pravzaprav se bo zdaj v teh 2 mesecih zgodilo, ko mora vlada v bistvu, oziroma ko mora država poskrbeti, da se ta zakon spremeni. Ja. Jaz bi dodal samo še glede tega timinga, da se prikaže, koliko zelo je to problematično in pravzaprav nesmiselno. Mi smo dali ustavne pobude večkrat, zato ker je bil ta spomladni in jesenski lockdown v zvezi z zapiranjem trgovin, oziroma omejevanjem njihove delovanja. In niti tu ni zdaj bistveno, kaj je zdaj vsebina teh naših pobud, kje smo mi zasmatrali, da so ti predpisi protiustavni. Pač neke stranke si imel, ki si jih zastopal. Tako, trgovine. Ampak problem je v tem, da so bile te pobude sicer sprejete, vendar o njih ni bilo odločeno
ves ta čas, torej in v mestnem času te ukrepe niso bili več v veljavi. In de facto, da jure se bo nekega dne o tem nekoč odločalo, de facto pa mi nismo imeli ustavno-sodnega varstva. Mi nismo imeli de facto ustavnega sodnega varstva. Nam je popolnoma brezpredmetno, da nam bo enkrat naslednje leto ali kasneje letos ustavno sodišče recimo dalo prav, češ, da so bili neki odloki protiustavni. To je z vidika ustavno-sodnega varstva popolnoma brez veze in irelevantno in brezpredmetno. A se vama zdi, kaj je recimo razlog za to vrstno in pač tako pozno odločanje ustavnega sodišča? A imate občutek, da ustavno sodišče tukaj malo kalkulira, ne? Se pravi, nihče noče biti odgovoren za smrti med epidemijo, pa malo kalkulira, pa malo čaka, ne? Se pravi, ko vse mine, potem pa odloči, ali je kakšen drug razlog za to? Ja, zdaj, če beremo natančno to odločitev, pa ta ločena mnenja, bomo videli, da pri sodnici Šugmanovi lahko najdemo en delček obrazložitve. Ne? In sicer, da med sodniki ni bilo možno najti dolg časa soglasja za takšno odločitev, ker so nekateri očitno trmasto vztrajali pri svojih stališčih. Zdaj, kdo in pri kakšnih je malo težko reči, ampak bi jaz upal si špekulirati, da najverjetneje je to mišljeno tisti, ki so bili proti tej odločitvi oziroma ki so bili za to, da se pač ta zakon ohrani v veljavi oziroma da se ga ne razglasi za v nasprotju z ustavo. Ja, se velja še zdaj, čeprav je proti ustavi. To je seveda svojevrstna malo čudaškost, ampak hočem reči, to je po moje dejansko ena komponenta tega. Druga, seveda, to je pa zdaj gola špekulacija, je pa seveda lažje je odločiti zdaj, maja, ko je najhujša epidemija že mimo. Če bi pa to odločili recimo novembra, ko je bilo v bistvu, ko se je najhuje šele začenjalo, in ko dejansko so šle številke strmo navzgor, potem je seveda odgovornost, da je dejansko ustavnega sodišča večja. In zdaj, kaj na koncu je pač botrovalo vsemu temu, po moje eno in drugo. A imate vidno občutek, da ustavno sodišče tudi v kakšnih drugih zadevah si prizadeva, da bi doseglo soglasje? Ker do zdaj se ne spomnim, da bi to kdaj bil pomemben vidik, da je pač odločitev soglasno sprejeta. Pa zmerom je šlo za neko glasovanje. Ene so soglasne, ene niso, tudi preglasovanja so čisto normalna stvar. Zakaj recimo se jim je zdelo pa pomembno, da bi pa zdaj dosegli soglasje ravno v tej stvari? To je težko reči, ampak dejansko gre tukaj za zelo pomembno vprašanje. Tukaj dejansko gre res za, bi rekel, odločanje o tem, ali so bili ti posegi, ki so bili res zelo hudi, o temeljne človekove pravice, v bistvu v skladu z ustavo ali ne. In tukaj bi bilo zaradi, bom rekel, legitimnosti te odločitve ustavnega sodišča, zaradi, bi rekel, tudi avtoritete ustavnega sodišča zelo zaželeno, da bi čim več sodnikov glasovalo za takšno odločitev, da se tudi javno vidi, da je dejansko šlo za neke utemeljene argumente. Ker če imamo neko tesno večino, potem seveda so vedno špekulacije, levi, desni, to so pa zaradi tega, ker podpirajo vlado, ti pa ne podpirajo vlade in tako naprej. Tako da jaz mislim, da so nekako želeli pri tej res pomembni odločitvi, konec koncev, ker ta zakon je temeljni zakon v bistvu za ravnanje vseh državnih organov v primeru epidemije, najdeti, bi rekel, čim višjo stopno nekega soglasja, strinjanja. Zdaj, koliko mi je uspel, po moje ne zelo, ker smo videli 5-3, mislim, da je bila odločitev. Ja. Bi pa lahko, ne glede na presojo, bi pa lahko vseeno se ustavno sodišče opredelilo verjetno številnih predlogov za zadržanje izvajanja. Pa se niti to ni. To je absolutno velik minus. Se pravi, mi smo zdaj v situaciji, ko de facto nimamo ustavno-sodnega varstva. Ja, no se je ravno zato, kar praviš, nimamo ustavno-sodnega varstva. Videli smo na začetku tega drugega dela pač izjavo predsednika vlade, nobena država ne more biti članica Evropske unije, če ne spoštuje vladavine prava. Zdaj v kontekstu te njegove izjave, pa to, da ti praviš, da nimamo ustavno-sodnega varstva, kako je zdaj s to vladavino prava pri nas? No, mislim, to je zdaj malo, ko bi rekel, pretenciozna ideja. Naprimer, se koncev tudi v drugih državah, nekaterih drugih državah so se ustavna sodišča postavila na stališče, da so bili ukrepi protiustavni in da bi zdaj rekel, da takim državam ni mesta v Evropski uniji, mislim, da je malo preveč pretenciozno.
Se pravi, ni to, da če si član Evropske unije, potem avtomatsko imaš vladavino prava. To ni neke vzročno-posledične zveze. Ja, pa nekako je to postavljeno kot pogoj za vstop. Kam se pa potem država z tega vidika po vstopu razvija, to pa vidimo tudi sami, ne, ni treba iti daleč. Ja, pa še to je, ne, Ja, zdaj povej. dejansko seveda, ne, tako kot je kolega rekel, ne, ko država vstopa, ja, takrat ne more zagotoviti vse, ne, bi rekel, te standarde, ne. Ja. Pozneje ne, se pa seveda, ne, zdaj imaš različne vlade, imaš različne parlamente, imaš različne smeri razvoja in noben ne more garantirati, da bo nekdo, ki je že dosegel, ne, sorazmerno visoko, ne, stopnjo, bom rekel, vladavine prava, ne, tudi na tej stopnji ostal, ne. In to mogoče je tukaj nevarnost za Slovenijo. Jaz mislim, tako nasplošno, jaz sem vedno bil zagovornik tega, da je, ne vem, slovenska ureditev v marsikaterih pogledih dobra. Jaz sem sicer bolj specializiran za kazensko pravo, pa tudi za ustavno pravo, ampak a ne, ta recimo raven varstva, recimo pravic obdolženih v kazenskih postopkov ali pa sploh ravni ustavnih pravic, ne, tudi pač drugih oseb, ne, je pri nas sorazmerno visoka, zato ker smo išli iz te neke zgodovinske izkušnje, nekega sistema, ki ni bil demokratičen, ne, ki je pač v te pravice posegal, a ne, in dejansko smo želeli s to novo ustavo, pa tudi z zakoni določenimi, recimo z EKP-jem, a ne, zagotoviti, da do tega več ne bi prihajali, ne. In se mi zdi, da smo tukaj kar dobro uspeli. Zdaj, ne, v zadnjem času, pa to ni samo slovenska, bi rekel, posebnost, pa se mi zdi, da prihaja do postopne erozije, a ne, te visoke dosežene stopne ravni zaščite pravic, ne. Ko se dejansko, a ne, pogosto, bom rekel, norčuje nekako iz predstavnikov pravosodja, ko se omalovažuje, bi rekel, kakšne njihove odločitve. Sej jasno je, v vseh državah so sodišča in v vseh državah se sodišča tudi motijo, ne. In tožilci, in odvetniki, in navsezadnje pa tudi ministri, ne samo za pravosodje, ampak še kakšni drugi. Tako da, ampak to še ne pomeni, ne, da je zdaj pa vse brez veze, da je vse narobe. Ne. Zato tega se moramo zavedati in ni, še posebej, če politiki izrekajo te besede, je to zelo lahko ima velike posledice. Ja. Bomo si v nadaljevanju pogledali, kaj politiki pravijo na delo pravosodja, tako da ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem. Je Slovenija za navadne smrtnike še pravna država? Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno Blaž Kovačič Mlinar in Vladimir Bilič. Pogovarjamo pa se o tem, ali je Slovenija za navadne smrtnike še pravna država. Blaž, Vlado, na odločbo Ustavnega sodišča se je seveda odzval tudi notranji minister Aleš Hojs, ki je rekel, da gre za politično odločitev. Pa me zdaj zanima, kako vidva komentirate ta njegov odziv? Ja, to je pač pričakovan odziv. Vedno bo tisti politik, ki mu neka odločitev ne bo šla na roko, sodna, skušal to diskreditirati s tem, da gre za politično odločitev. Zdaj, kje je pa kakšen, bi rekel, indic v tej odločitvi notri, da gre za politično odločitev, ga jaz ne najdem. Pač odločali so, aj zakon, ki je bil leta, mislim, da 95 sprejet, ja. v skladu z ustavo. In pač očitno ni, ne. Mislim, se tudi vsakmu, ki ga bere, je na prvo, bi rekel, mislim, da že kar na prvo žogo jasno, no, da ne more zakon vladi podpisati bianko čeka, da v temeljne človekove pravice posega z instrumenti, ki pravzaprav se jih sama spomni, za čas, ki ga sama določi, z intenzivnostjo, ki je sama določi, da je pravzaprav, ne, sicer pooblastilo neko je dano, čist splošno, generalno, ne, vse ostalo pa ne odloča vlada. Ne. In to je ta problem. Zdaj, to politika nima nobene zveze s tem. Ne. Ima samo delitev oblasti, kakršnekoli zveze s tem. Tako da to je moj komentar ali pa moje stališče mogoče v zvezi s tem. Vlado, bi ti kaj dodal? Pa, mislim, dve stvari. Mislim, kot prvo, Aleš Hojs, da kot državljan ima pravico do tega mnenja, ima pravico do kakršnega koli mnenja. Vendar, ko nastopa, in to dvoje je zelo težko razdvojiti,
v svojstvu ministra, je pa taka izjava pravzaprav zelo, dajmo reči, kaže na eno nizko stopnjo politične kulture. Ne? Kaže na neko nizko stopnjo neke percepcije sistema delitve oblasti, kjer je ta komentar, blago rečeno, zelo neprimeren in si ga je pogosto težko predstavljati, da bi na ta način nastopali predstavniki drugih vej oblasti. Kot bi predstavljali si naprimer sodnika ustavnega sodišča, da bi v svojstvu ustavnega sodnika, torej sodnika tega sodišča, nastopal kritično glede delovanja naprimer posameznega ministra, posameznega poslanca ali pa glede nekega kolektivnega organa na splošno. Ali pa celo sodnika rednega sodišča, da bi v svojstvu sodnika, torej neka privatna oseba popoldne na pikniku, vendar v svojstvu sodnika se izražal kritično ali pa celo ugotavljal elemente tega ali pa onega pri delu posameznih ostalih vej oblasti. To se mi zdi popolnoma neprimerno in se mi zdi tudi, da je tipično pravzaprav za neke te režime, ki se močno in hitro sukajo v smeri avtoritarnosti, kjer si pravzaprav neka politična opcija želi preprečiti po eni strani kakršnokoli kritiko, preprečiti tudi neke formalne poti, da pride do onemogočanja te avtoritarnega načina vladanja, ko tudi doživljajo vsakršno kritiko, naj si je to politična kritika ali pa pravna kritika, kot je v tem primeru, kot je kolega rekel, da ni zaznal nobenih političnih elementov, vidijo to seveda kot neke politične in ideološke nasprotnike. Torej, te, ki so tako njim nevšečno odločitev sprejeli. Ja, se to bi sam lahko rekel po nazoru s tem, ko je bila pa ta prva odločitev ustavnega sodišča lansko leto o tem, da so pač te omejitve prehoda med občinami v skladu z ustavo. Zakaj se pa takrat noben ni oglašal iz vlade, da je to tudi bila politična odločitev? Ja, tako je na sodiščih. Ena stranka vedno zgubi in vedno bo nekdo nezadovoljen. Pri ustavnem sodišču bo nezadovoljen ali tisti, ki je vložil pobudo, ali pa vlada, oziroma pač država. Neodločenih rezultatov ni v bistvu. Ja. Jaz bi dodal mogoče samo še to, da neka taka izjava pravzaprav med vrsticami pomeni, da ta vlada ali pa ta minister odločitve ustavnega sodišča ne priznava. Zdaj, ali je to dejansko, de facto ne priznavali, de jure, to je zdaj drugo vprašanje. Ampak pač enostavno, da je ne priznavajo. Hočejo pač na nek način relativizirati ali pa pač izmanjšati pomen oziroma zbanalizirati razloge, ki so privedli do take odločitve. Zdaj, če imamo tukaj težavo s tem, kako kdo razume načelo delitve oblasti, pa poglejmo, če mogoče tudi v obratno smer to deluje. Namreč Vrhovna državna tožilka je v ponedeljek gostovala v oddaji Studio City, kjer je rekla tole. Vlada Republike Slovenije še enkrat je popolnoma kršila vse temeljne postulate prava. Vlada Republike Slovenije, čeprav premier govori drugače, govori o vladavini prava. Vlada Republike Slovenije pozna od te besedne zveze samo prvo, vladavino, o pravu nima pojma. Vem, ampak dajmo začeti na začetku. Kako je zdaj s tožilci? Nekako kmečka logika ali pa spet iz televizije bi rekli, tožilci delajo za vlado, za državo. Kako je zdaj s tem? A so tožilci zdaj del tega neodvisnega pravosodnega sistema in imajo zdaj pravico komentirati delovanje vlade, ali je nenavadno, da se Vrhovna državna tožilka na tak način izreka v svojstvu Vrhovne državne tožilke, se pravi ne na pikniku, na nacionalni televiziji, o vladi. Kaj vi pravite na to? Ja, pri nas to moramo si naliti čistega vina. Tožilstvo je v neki hibridni vlogi. Ustava ga uvršča v tisti del, ki pravzaprav ureja pravosodje, ki omenja pravosodje, hkrati z odvetniki in sodniki. Ja. Vendar, seveda, zdaj so določene, bi rekel, določbe v zakonu o državnem tožilstvu, ki kažejo na to, da seveda vlada ali pa minister za pravosodje ima kar velika pooblastila v zvezi, bi rekel, recimo z imenovanjem državnih tožilcev in tako naprej. Tako da jaz bi rekel, da načeloma bolj spadajo pod izvršilno vejo oblasti, vendar imajo zaradi svoje vloge v sodnih postopkih en poseben status in da seveda morajo uživati pri svojem delu neodvisnost, ker seveda
ne sme minister dvigati telefona in poklicati tožilca, ki vodi nek konkreten primer in mu reči, ne vem, tukaj boš pa ovadbo zavrgel ali pa tukaj boš vložil obtožnico in tako naprej, ne, ker to je preprosto nedopustno in bi lahko pripeljalo do hudih zlorab. Ampak recimo nimamo pa tako kot v Nemčiji. V Nemčiji je pa izrazito tožilstvo pod ministrstvom za pravosodje in tudi Evropsko sodišče odločalo, da če izda nemško državno tožilstvo evropski priporni nalog, se ga ne smatra za pravosodni organ. Ne. Ampak pri nas temu ni tako. In mogoče iz tega malo nejasnega statusa izhajajo potem tudi te debate. Ne. Če pa smemo vse malo pokomentirati to izjavo, ne, zdi se mi malo, kako bi rekel Angleži, preposterous, ne. Mal preveč ambiciozna. No. Če odmislimo vsem drugo, je treba malo kom gramo salis, ne. Vsem to bi rekel gledati. No. Se strinjam, jaz mislim tudi, da je neprimeren nastop. No. Glede na funkcijo, ki jo opravlja in glede na to, da pravzaprav je neka ideja tudi pravne države, da se posamezne veje oblasti vzdržijo tovrstnih napadov, sploh z nekimi medijskimi nastopi. Na druge veje oblasti zdi se mi neprimerno, pri čemer se ne opredeljujem. Do vsebine, ja. Do vsebine. Lahko bi šlo za nekega drugo vlado ali drugega predsednika vlade. Pa bi isto rekel, ja. Ampak ne zdi se mi na mestu. Mislim, da to tudi nek tak nastop izpodkopava neko zaupanje, pa ne zdaj zaradi tega, ker je bila kritična do vlade, ne, ampak je bila tudi na nek način kritična na neki splošni ravni, torej ni komentirala, recimo ta primer je bil nekorekten zaradi tega in tega, ampak je pač komentirala... Neko vrednostno sodbo je v bistvu podala, ne? Tako je, na primer, katero sicer lahko mi tu zdaj v oddaji podajamo, ne, debatiramo, ampak glede na njeno funkcijo pa pač se mi zdi to neprimerno. Je pa glede vloge tožilcev, recimo, je pa marsikje, ne, je zelo tipično, da tožilci pristanejo potem nekako v visoki politiki. Poglej recimo ZDA, naprimer, to je nekaj najbolj normalnega, da nek district attorney potem postane kongresmen ali pa senator. Tam so tudi voljeni to v bistvu, ne? Ali pa guverner. So voljene funkcije že na tožilstvu to, ne? Ja, šefi tožilstev. So na pol politični, ne, ker so v bistvu javni funkcionarji, ki so v bistvu voljeni na svoj položaj. Ja. Pridemo pa pri pravosodju vedno do enega in istega problema. Ne? Mislim, recimo predsednik, zdaj šef države, predsednik republike, ne glede na sistem, je voljen neposredno, pa parlament, torej v našem primeru državni zbor, so poslanci voljeni neposredno, ti izvolijo vlado. Ampak ne glede na neko ustavno, pravno, teoretično delitev oblasti, ne, je pa vseeno potem nekako mandat, že samo če pogleda sodnikov, jih izvoli državni zbor. Ne. Tako da ta delitev je nekako, ko gre za sodno vejo oziroma pravosodje, je manj striktna, ko gre za ostale veje oblasti. Ni čist samostojno. Ne? Ker tudi tehnično ne bi bilo izvedljivo, naprimer. Seveda. Ta del je treba upoštevati. Ja. Pa še nekaj bi tle dodal. Ne? Povej. Če si ti, bi rekel, sprejel službo tožilca ali pa sodnika, si implicitno sprejel pač tudi neke omejitve. Ne? Zdaj, tudi glede svobode izražanja. Ne? To je pač dejstvo, ker to je pač v okviru, bi rekel, tvojega poklica. Tudi recimo mi odvetniki glede etike imamo zapisane, da tudi v prostem času moramo varovati ugled odvetništva. Ne? Tako da, ne vem, jaz se ne moramo togo obleči pa iti na maškare, ne? Ker pač bo to, mislim, kršitev. Hočem reči, tudi tukaj sem kao omejen. Ne? Ampak to sprejmeš, ne, z nekim, bi rekel, z zavedanjem, da ima to nek svoj namen. Ne. To je v demokratični tradiciji večine državne, da člani pravosodja ne komentirajo nekih političnih odločitev načeloma, ne. Ampak se pač skozi sodne odločbe odrazi, ali so pač te pravilne, nepravilne, v skladu z ustavo, niso v skladu z ustavo in tako naprej. To je orodje, ne, sodniškega in tožilskega, bi rekel, dela, ne pa po mojem mnenju javno komentiranje. Mislim, na prvem mestu, da se razumemo. Nezaupanje to povzroča zaradi tega, ker predstavlja si zdaj naprimer neke
kazenske postopke, ki bi, ali pa ne vem, recimo predkazenske, ki bi pretili proti članom vlade, ne, te pa pravzaprav šef tožilstva izraža neko tako odklonilno stališče. Pričemer je moje lahko ravno po vsebini enako, ne? Sam jaz nisem v tej poziciji, kot je bila sama. Ne? Čeprav se mi zdi, zdaj, ko že debatiramo o tem, da mogoče ste vi odvetniki s svojim etičnim kodeksom bolj striktni od recimo sodnikov, pustimo zdaj, tu je tožilka, ampak sodniki, ne. Vemo, imeli smo primer, ki sta dva mariborska sodnika bila na pikniku ene politične stranke, Socialnih demokratov, v majicah te stranke, pa so imeli primer državnega svetnika Franca Kanglerja, ker je sodnik v sodbo napisal, da je treba preprečiti Kanglerju, da bi lahko ponovno kandidiral na volitvah. Ne. To se mi zdi, da so že kar neke potencialno politične opredelitve. Se pravi, bi lahko rekli, da je tukaj deljena krivda, da vse veje oblasti morajo imeti odgovornost do tega, da se odgovorno obnašajo. Tudi če se druga veja ne, se potem ta sodna ne sme spustiti na isti nivo. Ali se motim? Jaz bi rekel tako, ne. Od politikov se mogoče pričakuje, da bodo včasih politiki. Da ne bodo tako profesionalni, da ne bodo vsi, bi rekel, res za politika tudi ni nobenih pogojev. Ne? Tako, skozi razum, skozi stroko gledali. Ne? Ampak da bodo dajali takšne izjave. Čez celo zgodovino je to, se mi zdi, potrjeno. Za profesionalce se pa to vsem, bi rekel, ne spodobi. Ne? Čist tako je moje mišljenje. Ne? In zdaj te primere, ki si jih omenjal, ne? To je res malo tako bilo, malo pobalinsko, ne bi rekel človek. Ne? Kar pač dejstvo je, da se tega ne bi smel dovoliti. Problem nastane potem, če seveda lahko take stvari vplivajo na neke sodne postopke, ne? In imajo pol posledice za neke čiste konkretne sodne postopke, ker to pa res potem erodira neko zaupanje v pravno državo. Ne? Dejansko sodnik pa tudi tožilec mora ravnati nepristransko, neodvisno. In navzven mora biti to vidno. Ne? Justice must seem to be done, je rekel en angleški lord na njihovem vrhovnem sodišču. Ne? In to je glavno. Javnost mora imeti zaupanje v sodnike. Če nima zaupanja, tudi njihove odločbe ne bodo imeli nobene avtoritete. Ja. Zdaj, odvetniki se mi zdi, kar prizadevate, ne, da bi nekako bili čim bolj enakopraven partner v tem našem pravosodnem sistemu. Čeprav vem, ste predlagali predstavnike v državno-tožilski svet, predlagate predstavnike v sodni svet, nekako druge dve veji pravosodja niste naklonjeni temu, da bi se vi vključili. Zakaj imajo tako nezaupanje? Sej po logiki stvari, sodišča brez sodnikov, tožilcev pa tudi odvetnikov pač ne more biti sam sodniki pa tožilci. Ne? Ja, mogoče, glih ta ista gospa, je, ko me je zbornica, odvetniška zbornica, kandidirala za člana državnega tožilskega sveta, napisala eno tako ostro pismo in tudi javne izjave, dejala, da to ni primerno, da bi odvetnik bil v državno-tožilskem svetu, medtem ko seveda v sodnem svetu smo že vrsto let. In češ, da ni primerno, da bi nasprotna stranka, češ v nekih postopkih zdaj nadzorovala državno tožilca. Ampak oni niso nasprotna stranka, oni so pač državni organ. Oni so nosilci javnih pooblastil, neke moči. In seveda, kdo drug kot odvetnik, po mojem mnenju, pa še tisti, ki v teh postopkih nekaj ve, bi bil primeren, ampak potem se meni res ni dal s tem preveč ubadati in sem pač umaknil svojo kandidaturo, da ne bilo neke hude krvi tam preveč. Imate pa odvetniki mogoče zdaj možnost, da boste drugače prišli v narekovajih bližje koritu oziroma bližje politični oblasti, ne? Ker čeprav vem, se nam zna zgoditi, da bi dva brata, se pravi en brat vodil pač odvetniško zbornico, drug brat pa zdaj postal pravosodni minister, govorimo o Janezu Starmanu pa Marku Starmanu. Marko Starman bi naj bil predlog za novega pravosodnega ministra, Janez Starman pa je prevzel odvetniško zbornico oziroma upravni odbor, čeprav vem. Kako pa to recimo, kako vidva na to gledate? Zdaj to se mi zdi, dobro, Slovenija je res majhna, ampak brat pa brat, verjetno nimate čisto enakih stališč, odvetniška zbornica pa pravosodno ministrstvo v vseh zadevah. Vlado? Mogoče tukaj bom zelo kratek, naprimer, pa ne rečem, da odobravam to. Tako pač
Formalne prepovedi ni, bom rekel. Ne? Ja, to je res. A veš, formalne prepovedi ni. Ampak glede tega videza, ne, justice seems must be seen to be done. Pa ni v redu. Mislim, moram reči, da odvetniška zbornica, ne, in tudi samo ministrstvo za pravosodje imata dolgo zgodovino medsebojnih, dajmo reči, nesoglasij, to je blag izraz. Ne? Torej sporov, odkritih sporov, celo pogosto se je odkrito sovraštvo manifestiralo, pa ne bi zdaj Da ne bo zdaj kakšna bratomorna vojna se zgodi. Recimo naj omenim obdobje, recimo, ko je bil minister Šturm. Takrat je bilo v bistvu dobesedno odkrito sovraštvo med ministrstvom, oziroma ministrom, ne morem reči ministrstvom in zbornico. Tako da zdaj imamo pa torej dva bližja, ožja sorodnika, ki vodita oboje. To je blazno nenavadno in tudi nenavadno, no? Težko si predstavljam. Jaz bi rekel, da če si bi rekel, predsednik odvetniške zbornice, moraš biti tudi mal politik, ne? To je pač dejstvo. Ne? Moraš si upati, ne? Moraš udariti včasih po mizi za ceh in tako naprej. Ne? Jaz upam, no, da bo to novo vodstvo to zmoglo. No? Ker dejansko obstajajo, rekel, še vedno nekih kritičnih točk, ne, med ministrstvom pa zbornico, ne, ki jih bo pač treba urediti in kjer se bo pač treba postaviti. Pa ne samo za odvetnika, ampak kadar se postavi za odvetnik, se pravzaprav postavi za njihove stranke. Ker, recimo, ne vem... Kjer so recimo ključne odprte vprašanja? Ja, recimo to polovično plačilo za odvetnike, ki zastopajo stranke v kazenskih postopkih, pa tudi v drugih postopkih po uradni dolžnosti. Se pravi za tiste, ki si ne morejo privoščiti sami odvetnika, potem jim ga dodeli sodišče. Praviloma tisti, ki nimajo pač sredstva, da bi si sami pač plačali odvetnika, lahko dobijo sicer odvetnika od države, ne, vendar ga bo ta plačala le 50% tarife odvetniške, ki je že tako nizka. Kaj pa je to za ena logika odzad, potem se pravi, ne vem, kakšna je logika. Meni je logika lahko samo to, da tisti, ki nima denarja, je pol manj vreden za državo. Sej, da se država se na nek način zavaruje, da bo bolj uspešna, ker odvetnik ne bo motiviran, ker ga bo pol manj plačala. Kakšna je logika zadaj, gre za neko genezo, kako je do tega prišlo, pa mogoče se to začelo dogajati, jaz bi celo izpisal tam cirka 15 let nazaj. Kjer je prišlo do neke ideje, kako seveda odvetniki bogatijo, ampak to je bil v dobri meri tudi političen obračun. Mnogi takratni, dajmo reči, vidni odvetniki, ki so seveda, dajmo reči, bili blizu dogajanja, niso obogateli z odvetniškim delom, ampak pač z drugimi posli, blizu katerih so morda prišli preko teh povezav, ki so jih vzpostavili skozi odvetniško delo, nikakor pa ne zato, ker je nadel togo in šel na obravnavo. Ali pa imel sestanke v pisarni. In to je bila ena zelo, kako bi rekel, populistična kampanja, javnosti zelo všečna. Mislim, nekako slovenski kulturni prostor je zelo dovzeten za to vrsten populizem, da jaz imam 2 evra, ti imaš samo enega, nekako, dajmo zdaj meni škodovati. In je nekako prišel do idej, da ne samo, da so brezplačna pravna pomoč ali pa to po uradni dolžnosti, pa torej manj plačane storitve, temveč so nasplošno popolnoma spremenili tarifni sistem, ki je pripeljal do tega, da odvetniki, ki so, dajmo reči, dobro poslovali, mislim, ta poslovni vidik, tako niso delali po tarifi, tarifa jih sploh ni zanimala. Odvetniki, ki so delali po tarifi, so bili pa bolj ali manj, dajmo reči, nekako se prebija iz meseca skozi mesec, nekako gre, zdaj nekega Lamborghinija si pa verjetno nikoli v življenju ne bo kupil. In zdaj so še to porezali, ta drugo kategorijo. Tisti ta prvi tako niso mogli nič, ker njih tarifa ni ganila. Ampak v javnosti je bilo to seveda, da je zelo všečno. Jaz se spomnim, takrat v bistvu je bil mačkan neroden v PR-u z splošno javnostjo, takratni predsednik zbornice. In poželjstvo, jaz bi rekel, neko mnenje javnosti je bilo 99:1, mislim, 99 proti, karkoli da že. V vsebini sploh ni bilo pomembno, kaj so odvetniki zagovarjali, kaj smo hoteli, pač javnost je bila proti nam.
In na ta način je bilo to sprejeto. In zdaj je tako nemogoče. Jaz bom prav z veseljem spremljal, kako bo to vrnjeno nazaj in kakšen bo to odziv neke laične javnosti, populizma in pa tudi politike, naprimer, ki nam bo to nabijala na nos. Mnogi pravzaprav zdaj danes nismo ne na eni, ne na drugi listi, znašli smo se po svoje, v redu nam je tako na nek način in me v bistvu to, ampak na sistemski ravni je pa to še vedno problem. Zaradi tega, ker pravzaprav pripelje do tega, da ni kaznovan v bistvu odvetnik, ker bo dobil pol manj, ampak stranka zato, ker kot prvo na teh seznamih bo bore malo odvetnikov, odvetniki, ki so časovno zelo zasedeni, pa očitno imajo posel in jih to ne zanima se s tem ukvarjati. In tudi nek angažma, ki bo vložen v te njihove primere, bo verjetno plačilu primeren, pol manjši, naprimer. Ker ti nekako preživeti je treba. To bi jaz še dodal, ne, da recimo čez ilustrativno. Ne. Mislim, da 15 let se ni spremenila vrednost te točke po odvetniški tarifi. Ne. Se pravi, v 15 letih ne samo, da je ostala ista, zaradi inflacije se je, mislim, znižala. Zmanjšala, dejansko se je zmanjšala. Točno tako. Ne. To je prva stvar. Ne. Druga stvar je pa dejansko to, mislim, kar se tiče odvetnikov, pa bogatenja, pa tako naprej. Ne. Moramo vedeti, nekoč mi je nekdo dejal, da v Münchnu je sicer ne vem koliko tisoč odvetnikov, ne, več kot v celi Sloveniji, ne, ampak da pol od tega jih vozi taksi, da preživi. Ne. In ne bom rekel, da je tako v Sloveniji, ampak res marsikateri kolegi delajo za neko, bi rekel, plačo, za nizko plačo, pravzaprav primerljivo, kot bi jo dobili, ne vem, v kateremkoli nekem srednjem podjetju za enega navadnega pravnika ali pa še manj. Pričemer prevzemajo osebno odgovornost, ker seveda odvetnik je sam odgovoren za tisto, kar napiše in stori. Prevzemaš tudi, bi rekel, vse te podjetniške rizike in tako naprej. In še posebej izven Ljubljane je treba povedati, nekateri odvetniki dejansko iz meseca v mesec preživljajo. In to res osebno lahko povem, poznam primere, da to ni lahek kruh, še zdaleč ne. In da je to daleč od tega, bi rekel, razkošnega življenja, ne vem, iz nekih ameriških nanizank ali LA Law ali pa kaj podobnega, ki si kdo lahko predstavlja. Ne. In je zato, ne, je ta vrednost teh, bi rekel, zastopan po uradni dolžnosti, ker ti odvetniki dostikrat delajo, pa ravno te stvari, še kako pomembna. Je pa nekaj na tem, ne, da je ta neka kulturna percepcija odvetnikov po celem svetu, vse od Tokija do New Yorka, preko Londona in Berlina, popolnoma identična. Popolnoma identična. Ti, če se pogovarjaš s povprečnim človekom iz kjerkoli, recimo iz severne poloble, boš dobil praktično enake odgovore. Pač iz nekih razlogov, a veš, se je to vceplo v genotip ljudi in se prenaša brez nekega posebnega razloga in smo pa seveda zelo priročni kot neki scapegoats, kjerkoli imaš neko politično krizo, zapirajo odvetnike. Po Evropi že. Po Evropi. Zdaj, kar se tiče oddaje Faktor, imam zelo radi odvetnike, posebej, kadar pridete v oddajo. Tako da, dr. Blaž Kovačič Mlinar, Vladimir Bilič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil v pravni državi že 592. Faktor na TV3. Gledajte našo oddajo tudi ta konec tedna, mi pa se v živo vidimo spet prihodnji ponedeljek, ko bo naš gost bivši minister za finance, dr. Janez Šušteršič. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.